eno tako lepo poletje, delovno je za mano. Imeli smo veliko časa za dober kvaliteten trening in moramo reči, da fizično se počutim odlično in upam, da bo tako ostalo, da bo zdravje služilo še to sezono. Zelo zanimiva kombinacija mladosti, tudi različnih nacionalnosti zanimivih. En tak dober golaž se mi zdi, da smo naredili in fantje se res odlično razumemo. Vsi so delovni, pridni, imajo pravi pristop in že se veselim cele sezone. Lestvica je postavljena zelo visok, kar je po neki strani pritisk, po neki strani pa zelo velik izziv. In, korak za korak bomo šli, ker sem lani tudi imel to čast pa privilegij biti zdraven in točno tako smo se tudi zastavili. Nismo ciljali takoj na najvišje, ampak smo šli korak po korak in na koncu smo prišli zelo daleč in upam, da nam bo to sezono uspelo še dlje. To je bilo po dolgem času, imel sem to čast, ker sem pač Ljubljančan, izkusiti in poln Tivoli, polne Stožiče včasih, se pravi prejšnji eri in v neki moderni eri se je lani to spet ponovilo in občutki so bili res prekrasni. Mislim, da je to ena izmed najlepših dvoran v Evropi in ko je polna tako kot lani, je pač to res velika čast in privilegij in upam, da se bomo napolnila vsaj še petkrat toliko lani.